Halo. Erik, živa, a mi lahko pomagaš? Kaj še ti pa naredil? Ma tukaj sem v kampu, pa je dež, pa mi cel šotor zmočil. O, bog, a si na istem mestu? Ja, tam kaj ponavad. Pa ne ti nekdo prinese suha oblačila, se si tudi ti zmočila? Ne, jaz nisem mogra, samo vse stvari v šotoru so mokre, čist mi je zalilo se. Maša, veš kaj, boš da se vrneš, ker tudi vremenska pogoza ni nekak dobra. Dež bo padal skos. Ma ja, jaz tudi tako mislim, da je bolj, da grem nazaj. Ja. Te kaj prinesem? Pa ne, v bistvu ni mi treba nič prinesti sam, če lahko po mene prideš. Pa se bi tudi ti to za mene naredila. Ja, veš, da bi tudi jaz po tebe prišla. Kakšna noč, ej. A veš, jaz grem vsak let tako jesen, ne? Mislim, ker res lepo te barve pa to. Se vem, da je te ljubša pomlad, ne, ker vse začne brsteti, ampak... Meni je jesen ful bolj fajn. Pa res ti hvala, ker sme prišel iskat. Ja, ni za kaj, no. Sej, nisem mu kaj bil pameten ga zadelati tako ali pa tako. Pa se veš, se bolj malo vidva, ne? Kako se bolj malo vidva? Sej se vidva 200 dni na leto v redakciji. Ja, pa to ni neka številka, ali kaj? Oh, ljubo doma, kdor ga ima, a ne? Ej, veš kaj, daj te stvari kar pusti v garderobi, pa grem jaz gore in čaj ti skuhata, prav? Dobro. Ha? Kakšen čaj boš pil? Je hruškoga, ne? Hruškoga? A to misliš sadenga ali kaj? Ja, hruškoga. Pa nimam hruškoga. Mislim, imam, ne vem, mrelco ali ne vem. Maš hruškoga. On ga v vitrini. A ja, v vitrini. No, vse prav. Vsi si ga zaslužil, ti naredila hruškoga. Ja. Maša, vem, da smela danes težek dan, ampak jaz ti ga ne bi rad še poslabšal, ne? Ja, kaj pa je? Mislim, da ti streha pušča. Oj, pa kaj se bo še vse danes zgodil? Čeprav meni se zdi, da vem, kaj je, ne? A veš, dimnikar mi je prišel spucati dimnik in je rekel, da so neke opeke počene in da bo začel zamakati nebo ga, ne? Kaj, gre pogledati na postrešje? Jah, če se ti dalo, greš, veš da. Boš v gora, imaš kakšno svetilko? Ne, pa se ne rabiš svetilke, se v bistvu, a veš, prižgeš luč dela in to je to. Dobar, bom videl, če se da kaj narediti. A veš, koliko neprijetnosti sem jaz imela s tem šotorom, pa to, kar mi je zamakalo noter? A si predstavljaš, kako so ljudje, ne vem, 10.000 let nazaj živeli, ne? Ker jim je skos nekaj zamakalo, ker niso imeli tehnologije, da bi to, ni bilo cementa, ni bilo lepil. Ne, sam veš, kaj jaz mislim, da ni bilo lih tako, ne? Oni so mogli poznati takrat materijale, ne? Ker so slabe vremenske razmere so bile... Verjetno so prišle tudi kakšne živali in te stvari in oni so mogli poznati materijale, da so naredili kvalitetna bivališča, ne? Tudi streho in vse te zadeve. Ja, se to imaš prav v bistvu, ne? Ampak zdaj si pa predstavlja, recimo, da je verjetno veliko lažje živeti v enem okolju, kjer so imeli, je bilo lažje živeti, kjer so imeli velike mesnate liste, ne? In so lepo si pokrili hišo in jim ni zamakali. Veliko težje pa nekje v Primorju, ker so morali celo hišo zgraditi iz kamna, ne? Tudi streho. No, že, sam kljub temu, le, so mogli tudi te, ki so delali z mesnatih listov strehe, to narediti zelo dobro, ker če je prišel veter, je to odpihnil, strehe na glavo ni bilo več, isto te, ki so s kamna delali, so mogli pravilno skupaj dati več kamno, nekaj drugače zamaka. Ja, sej pomemben je bil način, ne, sej, sam pogledamo, koliko možnih načinov je, ne, pogledaj baročno arhitekturo, pa vidiš, da je. Prosim. Ja, pozdravljeni. Glede montaže me kličete. Ja, jaz imam jutro ob 7 zjutraj, ja. Ne, če bi jo morali imeti po ob 3, bi mi bilo pa že prepozno, zaradi tega, ker jaz moram imeti najkasneje do 12 stvari končanje.
Maša, predstavljam ti gospoda Cotiča, enega izmed najstarejših kleparjev krovca v Ljubljani. Jaz sem slišala, ja, da ste menda že pol Ljubljane pokrili. Ne, to je malo hudo velik. Po zelo velik hišah sem pa se le odinjal z raznimi deli na strehah. Kdaj ste začeli s svojim delom? Ja, jaz sem začel pred 48 leti in več, ne, toliko časa sem nekaj aktivno sodeloval v tem delu z različnimi pomočniki, vajenci, ki smo jih tudi imeli. In tako se je potem zaključil z mojo boleznijo. Ne. Kako da ga bi še kar delal, zato ker imam veselje do tega. Zdaj še kaj popravite okoli hiše? Absolutno vse. No, zjutraj začnem zelo zgodaj, grem pa tudi bolj zgodaj spati. Kako pa se je recimo to delo spreminjalo skozi čas? Recimo pred 48 leti, ko ste začeli, je bilo verjetno čisto drugače kot danes. Absolutno drugačno. Zaradi tega, ker je bilo z materialom vse narobe oziroma gabloni, te stvari smo potem morali vse nekako z rokam nadomestiti in z raznimi nadomestki. Ali pa delati vse z neko slabšo kvaliteto in na roke. Od strojev je bila edino vrtalka še električna, drugače pa vse drugo bilo ročno orodje in si mogel pač obvladati vsak artikel, ki si ga delal, znati narediti. Poznati opisno geometrijo do potankosti, da nisi uničeval še tisto malo, kar je bilo. Gospod Lampret, vi ste ravnatelj strojne šole na Ptuju, tukajle. Dijake izobražujete za program Klepar Krovec. Kaj to pomeni, Klepar Krovec? To sta dva programa ali kako? Ja, Klepar Krovec je interdisciplinarni program. Laično povedano to pomeni, da je program, ki nekako pokriva dve strokovni področji. Eno področje je gradbeništvo, drugo področje pa je strojništvo. Se pravi, tisti kleparski del dejansko pomeni delo z kovinami, pločevinami, obrobami na strehah. Krovski del pa je tisti drugi del, kjer se otroci izobražujejo za pokrivanje streh z različnimi kritinami, različne načine kritin in pa seveda izolacije in podobne zadeve. Se pravi, interdisciplinarnost. Mislim pa, da interdisciplinarnost v bodoče v Sloveniji definitivno mora biti prisotna zaradi tega, ker nas je enostavno Slovencev tako malo, da si ne moremo privoščiti preveč specializiranih poklicev in poklicev, ki bi bili zelo ozki. Zato smo pred časom torej naredili tak poklic, ki je precej širši. Ali pomeni, da v bistvu vaš dijak, ki se bo izučil v tem programu, lahko kasneje popravlja tudi avtomobile oziroma zvito pločevino na avtomobilih? Ja, naš dijak dejansko dobi osnovna znanja o pločevinah, materialih in tako naprej. Mislim, da bi z ustrezno prekvalifikacijo na seveda neki inštituciji brez težav se lahko spustil tudi v to področje, seveda ob nekih tudi dodatnih znanjih.